Vse se zgodi z razlogom. Prav vse stvari se nam zgodijo z razlogom, z namenom. Nič ni slučajno. Vse se zgodi z razlogom. Ta stavek vsi dobro poznamo, saj ga mnogokrat slišimo. Vendar v življenju pridejo trenutki, ko podvomimo, ali to resnično drži. Mnogokrat se sprašujemo, ali ima res vsaka stvar tako dobra kot žal tudi slaba svoj namen oziroma širšo sliko, kot jo lahko vidimo v dani situaciji. Sploh v trenutkih, ko se nam dogaja v narekovaju slabo, ko nam je hudo, ko trpimo in si želimo, da bi čim prej minilo. Ali takrat resnično verjamemo, da se nam čisto vse vedno zgodi z razlogom oziroma z namenom in da na ključi ni? Karkoli, ne glede na našo odločitev, ki je seveda svobodna izbira vsakega posameznika, pa je to, kar se odločimo verjeti, edina prava resnica, ki dejansko šteje. Vse, kar se mi odločimo verjeti, je naša edina resnica, ki šteje. Vse, kar se jaz odločim verjeti, je zame edina resnica, ki šteje. Vse, kar se jaz odločim verjeti, je zame edina resnica, ki šteje. Vsaka oseba, ki je kakorkoli stopila v naše življenje, vsako strto srce, vsaka bolečina, vsaka solza, ki smo jo kadarkoli pretočili, vsako trpljenje, vse to se nam je zgodilo le zato, ker smo se nekaj morali naučiti. Vse to so bila le sporočila na naši poti, le lekcije, ki so nas učile rasti. Vse, kar se nam je zgodilo, vse se nam je zgodilo z razlogom, da nekaj spoznamo oziroma dojamemo. Res, to je mnogokrat težko sprejeti. Sprašujemo se, zakaj ravno jaz? Zakaj se je moralo ravno meni to zgoditi? Zakaj jaz? Mnogokrat si bomo na to znali odgovoriti šele, ko bo vse to za nami, ko bo vse to, kar se nam dogaja, minilo. Mnogokrat kasneje dojamemo, da so bile vse to le lekcije. Vsi ti ljudje, vse te situacije, vsa ta sporočila, le naši učitelji na naši življenjski poti, ki so nam pomagali, da smo lahko zrasli osebe, takšne, kakršne smo sedaj. Mnogokrat se nam zgodi, da so vse te v narekovaju preizkušnje, vse te bolečine, pa sta trpljenje, strah, vse to, kar si mi ne zaslužimo, saj se zaradi vsega tega počutimo izdane,
osamljene, potrte, zmedene, zdi se nam, kakor da je bilo še včeraj vse lepo in prav. Danes pa je vse narobe, saj namesto ljubezni danes prevladuje strah, zmeda in trpljenje. Sami sebe nenehno obtožujemo, kje smo skrenili s prave poti. Kaj nismo storili prav? Na vse pretege iščemo vzroke, vse te v narekovaju nesreče, ter se temu z vsemi močmi upiramo. To pa takrat le še raste in raste, saj se vsa naša moč, vsa naša energija osredotoča le na to slabo, ter se le sprašujemo, kaj vse se nam bo še zgodilo, ter kakšen naj bi bil naslednji korak. In takrat raste tudi strah in z njim vse slabo. Takrat je pomembno, da se temu ne upiramo, temveč, da le to sprejmemo. Vedimo, da je pomembno, da se zavedamo, da vedno, ko nas življenje tako preizkuša, se mi spreminjamo. Vsakič, ko nas to prisili, da gremo iz svoje cone udobja, ter se tako soočimo z nečim težavnejšim, takrat dobimo priložnost, da se učimo iz svojih narekovaju napak in izkušenj, ter se tako povzpnemo še višje in višje in višje, ter tako rastemo na svoji življenjski poti. In vedno, ko tako pademo na svoji življenjski poti, takrat vedno dobimo novo priložnost, da se dvignemo še močnejši, kot smo bili pred tem. Vedno je vse odvisno le od nas samih. Le mi sami smo odgovorni za prav vse, kar se nam dogaja. Le od nas samih je odvisno, ali se bomo v narekovaju pobrali, ter se naučili nove lekcije in šli pokončno dalje. Ali pa se bomo predali trpljenju, bolečini, strahovom, dvomom, ter vsemu slabemu, kar nas bo odvračalo od učenja, ter se tako smilili sami sebi, ter se skrivali v varnem zavetju cone udobja. Le mi sami se lahko odločamo, kako bomo ravnali. Le mi sami se odločamo, kako se bomo počutili. Prišli bodo trenutki, ko bomo hvaležni za vse, kar imamo. In žal bodo prišli tudi trenutki, ko nas bo usoda izzvala in bomo padli. In to je življenje. Vse to pa nas nikakor ne sme odvrniti od tega, da si upamo, da gremo dalje, da naredimo prvi korak, da se dvignemo. Pomembno je, da živimo svoje življenje in ne le, da obstajamo. Pomembno je, da smo sami tisti, ki ustvarjamo svoje življenje in ne le, da smo opazovalci svojega življenja. Zavedajmo se, da je življenje lepo. Zato karkoli se nam bo zgodilo, nikoli in nikdar ne pozabimo živeti.
Kajti živeti je ena najbolj redkih stvari na tem svetu, saj večina ljudi samo obstaja. Ne pozabimo, da življenje niso le lepi trenutki. Življenje je tudi vse vmes. Ne upirajmo se življenju, ne bežimo pred njim. Preprosto le živimo svoje življenje ter uživajmo v njem sleherni trenutek. Bodimo hvaležni za vse, kar se nam zgodi. Vse te v narekovaju brazgotine na naši poti naj nas le spominjajo na pot, ki smo jo že prehodili, da smo sedaj tu, kjer smo v tem trenutku. Zavedajmo se, da smo prav zaradi vsega tega, kar se nam je dogajalo, zaradi vseh teh izkušenj, novi in izboljšani, predvsem pa močnejši in bogatejši ljudje. Prav danes lahko postanemo najboljša verzija samih sebe. Le odločiti se moramo tako. Ko srce začuti, da je za sencami dnevni dogajanj vse tako, kot mora biti, potem duša vzdrhti v radosti. Potem se prerodi v radostno hvaležnost, v zahvalo, v brezmejno veselje. Thank you.